Dere sem jas mali bija, te je lišno blom. Kolca sem pohiš potaka, varvar mačkico. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la. Dere so ciguni prišli, te je bija, joj. Te sem viža, kak podgana formo, al za gnoj. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la. Плаче мога сен глодати в шоли седен лет. Навча сен се неке брати штети до десет. Първо се даче було, не? Разище було, потім коренчек, паприко, потім даш месо, първо говея нутре, зачимбе, te pa še gre svinsko meso, pa spet začimbe, pa zaliješ koliko treba, te pa zajesti. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la. Tak so naša mati rekli, dobro moš glavu, dobro znoš bogače jesti štrikleno meso. Pred rojstvom prvic moga, jaz sem prleški čehok. Kak za nos je tuna voda, duma pun mam polovjok. Rad pa zopel tinko česnek, spiješ pricar ty pa dan. Ne vsi vijo, ka sem prlek, še zapojen lehko pa. Jaz pa bolice grem, kaj boš pa delal tam, zbeza bom sam. Bolica sma hodila, zbeza ti pričila, zbeza ti ne poznam. Dragi prijatelji, slovli.eu, na tale pjesenski dan smo tukaj v Ormožu z gospodom Antonom, turističnega društva Ruleč, ki nam bo nekaj povedal, kako se praznuje svetega Martina tukaj na Štajerskem. Sveti Martin je dejansko produkt celoletnega dela v vinogradu, je pa prehod mošta v vino. Martinovanje je dejansko blagoslov mošta, ki ga spremenimo v vino. Martinovanje je tukaj tradicija verjetno že iz časov slovanstva. To pomeni, da ima zelo dolgo tradicijo. Običaj ima veliki vpliv na lokalno kulturo, pa tudi kulinariko. Sveti Martin je dejansko bil Mađar, z katerega so izdale goske, zgodbo si vemo, in zakazem pač zdaj mi jemo to gosko. In tudi pri nas je ta tradicija, da so zraven gosi, je rdeče zelje, minci in pa seveda mlado vino, ki je bilo še en dan prej mož. Mi kot društvo dejansko prikazujemo običaje oziroma dela, ki se opravljajo v vinogradu čez leto. Ker je tu predvsem hribovito in je vinorodna dežela. Že od ostankov naselitve pa krščanstva pozneje se tu začela predelovati vinska trta in to je ostalo. In to je dejansko glavni vir dohodka za večino kmetovalcev je prodaja vina. Thank you.
da počem popikati hoče, da grozdje rumeno korica zori. Pa najleglo poče, pa najlero poče, na polne spet bodo, na jesen kleti. Slovesno krstili. Zapojamo. Gospodinja draga ti, prinesi tunko iz kleti, nareži mesano klobas, še kruha vina za vse nas. Takole se pa prošlja, laški rizling, to je za nas, renski rizling, to je za nas, kisla šmarnica, to ni za nas. Svinska pečenka, to je za nas. Govej zrezek, to je za nas. Pečeni puran z mlinci, to je za nas. Kisla ripa, to krstim te v imenu vino, v imenu svetega Martina, hvala lepa, in krstim te v imenu svetega duha, zaradi katerega se tudi bruha. Amen. Živijo, oj živijo, oj živijo nas svi. To znam. Koliko kampelj, stoliko let, Bog nam daj nas vid živit, živijo, oj živijo, oj živijo nas vid. Naj bo stara ali pa mlada, vsaka ima fanta rada. Živijo, oj živijo, oj živijo